Bilo je v starih časih, ko je živela pod gorami siromašna vdova. Ta ni imela nikogar na svetu, razen sinčka Edinca, ki so ga oklicali za Petra Klepca. Ni imela niti pedi zemlje. Njeni sta bili samo borna bajtica in rogata koza. Da je sinčkom lahko preživela, je hodila k sosedom na dnino. Na poti do kmetije pa je nabirala zdravilna zelišča. Tudi koza rogačka jima je bila v pomoč, saj jima je dajala mleka. Peter je bil droben in šibek deček, ki je pasel rogačko, medtem ko je mati delala na njivah. Iz kamenčkov je zidal hišice, pri studencu je delal mlinčke ali pa je rezljal piščalke. Nanje je tako lepo piskal, da so še ptice utihnile in ga poslušale. Pastirček je bil srečen in se je želel, da bi bilo vedno tako. Četudi je bil Peter Klepec šibek in droben, je mlatil kruh kot za stavo. Mati mu ga je morala rezati vedno večje kose. Kaj bo šele, ko bo zrasel in se potegnil? Le kako bo preživljala sebe in njega? Zato sklene mati Petra poslati med pastirje, kjer bo poskrbljeno vsaj za njegovo hrano. Povezala mu je culo in s solzami v očeh sta se poslovila. Tako je Peter Klepec odšel v svojo prvo službo.